Sem Ljudmila Novak, evropska poslanka iz Slovenije in zastopam slovenske državljane v Evropskem parlamentu. Sem tudi predstavnica stranke Nova Slovenija, krščanski demokrati, ki je članica Evropske ljudske stranke. To pa je največja politična skupina v Evropskem parlamentu, desno-sredinska, konzervativna in pa tudi najbolj vplivna, ker je tudi najštevilčnejša v Evropskem parlamentu. Sem članica odbora za okolje, javno zdravje in varno hrano ter nadomestna članica v odboru za promet in turizem. Tukaj v Bruslju je moja pisarna v 13. nadstropju, pri delu pa mi pomagata dva asistenta, Robert in Matic, pri delu v Sloveniji pa mi pomaga asistentka Mojca. Naše delo v Bruslju poteka tako, da se tukaj udeležujemo sej odborov in pa tudi politična skupina se pripravlja na plenarno zasedanje Evropskega parlamenta v Strasbourgu. Zato je naš koledar tudi tako barvno razporejen in po barvi vemo, kaj nas v tistem tednu čaka. Rdeča barva pomenijo plenarna zasedanja, ki potekajo v Strasbourgu. Sama se tukaj v Bruslju torej pripravljam na svoje delo, ki potem poteka v posameznih odborih. Odgovarjam na maile, organiziramo tudi druge aktivnosti, raznorazne. Skratka, delamo vse tisto, kar je delo evropskih poslancev. Tukaj smo v eni izmed večjih dvoran Evropskega parlamenta v Bruslju. V ozadju vidite tudi kabine, v katerih sedijo tolmači in prevajajo v 24 uradnih jezikov Evropske unije, tudi v slovenščino. Zelo lepo je, da lahko govorimo tudi slovensko in pa da so naši govori potem prevajani v druge jezike. Kot članica odbora za okolje, javno zdravje in varno hrano sem trenutno poročevalka za Evropsko ljudsko stranko o razrešnici za leto 2020 za 5 različnih agencij in za Evropsko komisijo za pristojno področje, torej odbora za okolje, javno zdravje in varno hrano. O teh agencij je zagotovo najbolj znana agencija EMA, ki odobri različna zdravila oziroma cepiva, ki jih potem uporabljamo v Evropski uniji. Letos oziroma lansko leto smo zelo veliko slišali o tem in smo napeto čakali, kdaj bo neko cepivo odobreno strani EME. To pomeni, da je varno, preizkušeno, da ga lahko uporabljamo. In v razrešnici smo ugotavljali, da je Evropska agencija EMA imela v lanskem letu zelo veliko dela, da jo je treba tudi kadrovsko in finančno okrepiti. Prav tako smo za druge agencije ugotavljali, da so dobro opravile svoje delo, seveda ugotovili smo tudi kakšno pomanjkljivost. V odboru za transport in turizem pa sem poročevalka za Evropsko ljudsko stranko za proračun za leto 2023 za področje transporta in turizma. Glavna smernica pri sprejemanju letnih proračunov je ta, da morajo biti naravnano trajnostno, da morajo varovati podnebje, okolje, skratka, da moramo upoštevati vse tiste strategije, ki smo si jih zadali z zelenim dogovorom. Sama sem v tem mnenju, v tem poročilu podala kar nekaj amandmajev in predlogov za pomoč turizmu, ki je v tej pandemiji utrpel največjo škodo in je prav, da mu pomagamo tako, da bo znova lahko upravljal svojo nalogo, da bomo povezali evropski turizem, da bomo podprli trajnostni turizem in da bomo podprli tudi turistične destinacije in na ta način še bolj povezali Evropo.
Sedaj se nahajamo v največji dvorani Evropskega parlamenta v Bruslju. Tukaj nekajkrat na leto potekajo delna plenarna zasedanja ob sredah popoldne in ob četrtkih dopoldne. Tukaj lahko zasedanja spremljajo tudi obiskovalci z balkona te dvorane, seveda takrat, ko so obiski dovoljeni. Sicer pa plenarna zasedanja potekajo enkrat na mesec, en teden v Strasbourgu. Na plenarnih zasedanjih odločamo o najpomembnejših stvareh. Evropski parlament soodloča s Svetom Evropske unije, torej z ministri, o pomembnih dokumentih, ki jih je predlagala Evropska komisija. Vsaka inštitucija ima svoje naloge in Evropski parlament kot soodločevalec mora sprejeti dokumente, ki jih potem države članice vnesejo v svojo državno zakonodajo. Sedaj glasujemo na žalost še vedno preko interneta, kajti zaradi omejitvenih ukrepov ne moremo biti vsi poslanci istočasno prisotni v dvorani. Ne glede na to, pa je parlament izpolnil vse svoje obveznosti zato, da lahko sprejemamo vse najpomembnejše dokumente za delovanje Evropske unije, da lahko države članice koristijo evropska sredstva iz večletne finančne perspektive, tudi to, da ne nazadnje lahko sprejemamo določene resolucije.